Dobro jutro vsi skupaj, danes je vzpon na široko, napoved je vroča, 31 stopinj. Evo mi dva kolesa ven. Dobro jutro. Lega, čao! Živjo, Ja, kje se srečamo? Foto. Hribljan. Hribljan. Opa. To smo. Aha, 411. Skubit. Jaz sem se že najdu, veš. Z njim sem prišel. A že si prišel? Jaz sem ga pripeljal. Danes sem bila pa dvih kontramesec. Ja. Ti meni razloži na tvojih videih nekaj. Daj. Kaj pomeni, ko ti rečeš, aj. Še kratko ogrevanje. Na zmago danes, a? Ja. Ja. Da. Drugače to, sem splača prit. Si pogledala video? Ja. Da vidim, kaj čakal sem malo. Dobro bi bilo držati, 1 minuto in pol. Vzpon na široko je dolg 25 km s 1000 višinskih metrov. Štart dirke je šel malenkost počasnejši kot lansko leto, ker je celotna grupa ostala skupaj skoraj 4 minute. To me je res presenetilo in sem čakal, da se končno skupinca malo razbije, kar se je zgodilo nedolgo zatem in to je pomenil začetek dirke. Prvo minuto in pol sem imel malo višji tempo, da vidim, če dobim kakšno lepo skupinco. Nato pa sem šel konstantni tempo, kjer sem počasi dohiteval kolesarja in jih vlekel ter nekako naredil manjšo luknjo, kjer je pol net zaprl. Prišla je daljša ravnina, kjer sva midva z Nejcem večinoma vlekla. Seveda sva dala tudi drugim možnost, ampak ni bilo nobene želje. Odločil sem se, da bom povečal tempo, da bi midva z Nejcem pobegnila. To ni ratal, smo pa ostale zbudili, da so delali menjave. Skupina je šla hitrejš, dobro smo sodelovali, a vse enkrat vsakne. Skupina je spustila Nejca, ki je vlekel, in to je bila idealna opcija, da skupaj pobegneva. Naredila so veliko luknjo in sodelovala. Kmalu zatem je sledil 1,5 km klanca. Konstanten. Imela sva konstanten tempo, kot po ravnini, in počasi dohitevala kolesarje pred nama. Zdaj lahko uporabiš kodo MATPOWER za 10 € pusta pri nakupu na 60 €. Ta velja samo 14 dni. Koliko še dovoljka? 2 vinka, pa malo gor, malo dol. Dobro. In sva ujela tega, ker sva ga lovila že cel klanc. Malo pred vrhom nas je ujel tudi eden iz prejšnje skupine. Tako smo imeli skupino 4, zdaj 5 kolesarjev. Ko sem jo vlekel večino časa, saj sem poznal teren. Ta del trase mi je nasplošno zelo všeč, saj ni težek ali tehnično zahteven. Poleg tega je pa še geografsko zelo raznolik. In smo skoraj ujeli že naslednja dva. Pet minut. Ta dva smo lovili čist do vrha. Še tole. Končno smo prišli na najvišjo točko trase, zdaj pa sledi zelo hiter spust. Na spustu smo kaj hitro ujeli T2, ki sta bila pred nama, ker sta šla res počas. Zato sem jo v prvi priložnosti prehitel. Potem pa sem tega spustil naprej, ker je itak lokalni klub in sem mislil, da dobro poznate ceste. Ter potem se je zgodilo tole. Šel je na ovinku čez luknjo in se je komaj ujel. Zdaj pa sledi zelo hiter, napet spust.
Tukaj se pa vidi, koliko zadnji sta tista dva, ki smo jih prehiteli. Nizke! Dan moram ga net live 200 metrov preč in heavy show. Meni se vidi, si šel gliče za eno luknjo, pa ti je dvigano, ja. Se boš videl? Ja. Sledilo je malo vožnje po dolini. En hovo klanc. Ja. Čutim mišice. Mal. Pa še ta zadnja pečica. In še nekaj ovinkov do zadnjega klanca. Dajmo! Matjaž, dajmo! Rekel tam, ko si začel, rekel tale, ne vem, ali imaš še toliko v nogah, ali... Takrat sem imel. Ja, ti verjem, da veš, to boš mogel ti malo drugače. Moj začetek fresh life, če ni šanse si videl. Polna šikana tam, sem prehitro vstopil. Zadnja nekaj dnes, kaj gre na pesek, zdaj še enkrat super, še zdaj. Dobro, da me drugo gumo odnesel, da me malo postravi. Ja. Če ne bi mi tam zrsnila še v drugo, bi šel samo na pesek, pa vprašanje, kaj bi bilo. En model se je celo pot za mano vršil in jaz tako migam, pa se že nazaj obrnem, pa se že delam, pa kaj smene. Ni to smene, pa se mi je pa naprej. Ma minuto boljš kot lani. Minuto boljš! Ne, mene je najbolj tisto, kot je kamion prehitija, ne? Jaz sem toliko hiter, da me noben kamion ne prihitija. Bilo je kar vroče. Na klancu sem probal prve 2 minuti malo držati, pa sem šel pa svoj tempo. Pa smo imeli kar mehno skupino na ravninskem delu vmes. Pa sva 2 skočila, pa sva držala kar v redu tempo na tem klancu pred spustom. Na spustu sva pa še 2 prehitela, ker sta šla res počas. Na zadnjem klancu po nogah res nisem imel več moči. Tam sem pol probal zadnjih 500 metrov, pa mi je ratalo enega prehiteti. Tako da je bilo ura 3 minute. Res dobri štrukli so bili na vrh. Upam, da si živo. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.